To, kar se je koncu tedna zgodilo, je novi pojav na slovenskem političnem prostoru in sicer starih želja, ki so se ob koncu leta 1999 dejansko spremenili v neko strmljenje na slovenskem političnem prostoru in na podlagi ocen bivšega predsednika države, gospoda Milana Kučana, ki je izjavil, da Slovenija potrebuje neko žlahtno konzervativno stranko. Dobro se gotovo spominjate na to, kaj se je pač odvijalo takrat v tistih mesecih in sicer, da je prišlo do združevanja slovenskih krščanskih demokratov in SNS, to je neko skupno stranko, v kateri sem tudi odločno sodeloval in tudi bil izvoljen na združitvenem kongresu za vodstvo. Kot se je izkazalo potem s časom, je ta združitev dejansko bila zelo napačen korak v napačno smer in a vendarle v skladu s tistimi željami takratnega bivšega predsednika države. In kaj se je dogajalo potem, vam je vsem znano, kakšno dolgo so odigrali eni in drugi na slovenskem političnem prostoru v zadnjih 8 letih, je pa tudi znano in ne bi danes poglavljal. Dejstvo pa je, da je Nova Slovenija nastala ravno zato, ker se nismo strinjali s takšnim predlogom, ker nismo hoteli sprejeti vloge, neke sekundarne vloge, v katerem bi ravno naša politična opcija darovala svoje glasove in zagotavljala, da bi politične sile kontinuitete prejšnjega režima na takšen ali pa drugačen način dejansko primele in ostale pri besedi in odločanje od naslovence. Zato je Nova Slovenija nastala. In zato je Nova Slovenija se zauzela, da je prišlo do združenja pomladanskih strank v to koalicijo, ki je v letu 2004 to vlado tudi sestavlja. Mi smo ponosni, da smo to vlogo odigrali in smo tudi ponosni na delo, na katerem smo, ko smo ga opravili. Dejansko so dosežki članov ali pa ljudi, ki je Nova Slovenija imenovala v tej vladi, odigrali ključno vlogo za izvrševanje tega programa. Ker to združenje ni bilo na podlagi osebnosti, to ni šlo, da se za lokco primemo tako ali pa drugače, ampak na podlagi programa koalicijske pogodbe, ki smo ga izvrševali v vsem tem okolju. Kot vsaka politična stranka, kot vsako združenje ljudi, tudi v Novi Sloveniji obstajajo določene razlike, takšne ali pa drugačne. A vendar vam zagotavljam, in to je danes, člani in članice vodstva stranke, ki so tukaj danes z menoj pred vami, so ravno tukaj zato, ker vam hočemo jasno spovedati naše prepričanje, da v eni stvari smo pa popolnoma enotni. In to je, da Nova Slovenija, krščansko-ljudska stranka, ne bo nikdar odigrala vloge žlahtne konzervativne stranke, kot so sve drugih želeli. Vemo, da se nam pač očita, tako ali pa drugače, neka spojitev z SDS. Spoštovani, če bi Nova Slovenija se hotela spojiti z SDS-om, jo ne bi ustanavljala. Leta 2000 je bilo silno tvegan korak ustanavljati novo stranko nekaj tednov pred volitvami, a vendar smo to napravili ravno v tem prepričanju, ki se nas sedaj izpovedal. Sicer pa gledamo na to tudi pozitivno, zelo pozitivno. Končno, naj pride tudi do nekega očiščevanja, če so ljudje znotraj stranke ali pa zunaj, ki bi radi še naprej na nek način to ljudsko-krščansko gibanje zmanipulirali in ga uvajali ali pa vodili v napačno smer, smer neke žlahtne konzervativne stranke, je to prav. In mislim, da je pozitivno, da se bo končno tudi izkazalo, koliko resnično jih je in koliko pa je nas v Novi Sloveniji, ki resnično verjamemo v to stranko, ki delamo naprej in bomo vse naprej se žrtvovali, da bo to, te vrednote ljudsko-krščanskega gibanja, da ne bodo nikdaj izginile slovenskega političnega prostora, da bo ta normalnost, za katero se zavzemamo, in to je pluralna, odprta družba, ki bo dejansko dovolila tudi to, da ljudje našega prepričanja lahko sooblikujejo našo skupno prihodnost.
Necimec Vest, bi vas prestop še kakšnega, bi vas prestop kakšnega vašega člana k novi stranki presenetil? Ne, ne, nič mi ne bo presenetilo, morda kakšne konkretne ime tu pa tam. Zaenkrat ljudje, ki so se zaenkrat pojavili, me ne preseneča, tudi vas ne preseneča, se o tem ste pisali v zadnjih mesecih, ne, češ kakšni črni oblaki se zbirajo nad Novo Slovenijo, no. Zdaj smo videli, kakšni so ti oblaki, sami ocenjujte. Na vsak način so pa ljudje, ki so se pač odločili, virtualno stopili iz stranke, pač grejo svojo pot, želimo jim vse dobro, tudi v pluralni Sloveniji lahko kaj dosežejo. A vendar, naj bo pa jasno, ne, delujejo na podlagi neke politične stranke, ki je bila v preteklosti, ni bila postala parlamentarna stranka in ki pa nikdar ni bila razumljena ali pa saj, da bi bila sprejeta kot neko, nek pojav ljudsko-krščanskega gibanja na Slovenskem. Sami ocenujete, kam spadajo. A pa dojemate to stranko kot resno konkurenco na desnici? Vsako, ki se pojavi na Slovenskem, je resen konkurenc. Zame to ni hec. Ni hec. A vendar, sem pa prepričan, da Nova Slovenija trdno stoji in da bomo še ponovno presenetili, kot smo še vedno presenetili, odkar smo nastali, bomo v letu 2008 ponovno presenetili na slovenskih volitvah.